Buckle up, this is the next wave of female empowerment. You might remember the last one where we reclaimed the pole and learned to dance better on it. That was really great. Don't you think it's weird they're married? Do you have a crush on her? Obviously, I have a crush on her. Frances is bisexual. The problem's that I'm in love with you and you obviously don't feel the same. Pogovori s prijatelji. Ob sobotah zvečer na prvem programu televizije Slovenija. Dekleti, kaj mislite? Mami, zavrtiva oreo. Krema na levi, ti se odločiš, kaj bova oblekli. Krema na desni, mi se odločiva, kaj boš ti oblekla. Ok. Obvestili bomo centralo in potem smo vsi na isti strani. Oreo, trust the twist! Banka ali hranilnica vam ne bo nikoli poslala povezave za vpis gesla ali osebnih podatkov. Več na pazi.se. Veš, da je Swisscom zdaj dvakrat močnejši? Gams dvakrat močnejši. Ja, hvala. Novi Swisscom za vaše sklepe. V tehnologiji smo skok naprej. Ne le en, ampak dva kolagena. Nenavadna, ampak naravna. Zanesite se na švicarski Swisscom. Preizkusite 30 dni brezplačno. Naročite samo na 08-277-70 ali na swisscom.si. Našli smo najboljšo znanstveno rešitev za beljenje zob. Colgate Max White Ultra. V nasprotju z običajnimi zobnimi pastami, z edinstveno formulo še globlje pobeli zobe v 3 dneh. Vaš nasmeh bo vedno popoln. S Colgate Max White Ultra. Tako ugodno, da se boste kar zagnali. Črni petek je lahko še boljši. Preveri ponudbo že od 2. novembra. Tudi na spletu. Merkur. Simfonični orkester RTV Slovenija vabi na novembrski koncert Kromatike. Večer bo uvedla Osterčeva klasična overtura. V violinskem koncertu Vjenjavskega bo nastopila mlada violinistka Hina Maeda. Koncert bo zaključila Panufnikova Simfonija Rustika. Dirigiral bo Tomas Zanderling. V četrtek, 16. novembra ob 19.30 v Galusovi dvorani. Prodaja v Cankarjevem domu. Nekateri temu pravijo nered. Mi temu pravimo navdih. Razišči naše rešitve za shranjevanje. Naredi prostor življenju. IKEA. Pravega prijatelja spoznaš v nesreči. Aspirin plus C znižuje vročino, lajša glavobol in vneto grlo. Aspirin plus C, ker res pomaga. Pred uporabo natančno preberite navodilo o tveganju in neželenih učinkih, se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Čarobnost obdarovanja po tvoji Lidl ceni. Od četrtka v Lidlu. Lesena otroška kuhinja plejti v 59,99 €. Izbor lesenih kompletov plejti v 5,99 € in leseni magnetni zemljevid sveta ali Evrope 19,99 €. Čarobnost pričakovanja v Lidlu. Lidl, preprosto več za vas.